Ja, schön, Guri. Hujšo krvavitev spod lahti je imel, ampak je preživel, no, so ga reševalci odpeljali. Kakšni so bili pa postopki reševanja, kva ste? Najprej smo zastavili krvavitev, potem smo vrati na oporenco, potem smo ga imobilizirali na nosilih, da, in potem pa še nadaljni pregled, ITLS pregled poškodovanca. No. In to morate imeti upravljen izpit verjetno za to, ne? Tečaj. Je hud tečaj? Mislim, ni, je hud, ja, kar naporen, no, ampak se da, se da. Ok, hvala. Ti si? Jaz sem iz Škofljice. Ja. Teja Blatnik. Teja Blatnik, tako si. Imeli smo zastrupitev z monoksidom, potem opekline z elektriko, na roki in na nogi, nezavest, oživljanje, zastoj srca oziroma pač ne dihal. Potem smo imeli ravno tako
v bistvu dva oživljanja, ena smrtni primer. Katarina, kaj ste še delali? Celirno stacijo. Poškodite njega zakodovalec, ki ni dihal, ki smo ga predihavali s kisikom. Namestili smo mu vratno plenico. Spravljava. Potem je prišel vse, ki mi bomo naredili pregled. Tudi koliko v gore, kar prineseš, se bojo tudi odnesi. Sam vrašam. Super, ti si? Katarina. Katarina Zupančič. Monika, ti si pa koordinirala, ali kaj? Ne, nisem vodja. Kaj si? Prva posredovalka pri prostovoljnih gasilcih. Tako. Tako. Si vse naštela, vse poškodbe, ti si... Zraven smo asistirali enem drugemu. Kaj si konkretno ti delala? Jaz sem bila prva posredovalka, se pravi, pač oživljala, ne, zdaj pa če panka kadra, si gremo pomagati, ne, pri pač tam, kjer je nujno pri oskrbi poškodovancev. A tak? Ja, si razdelimo delo in opremo tudi, ne. Koliko vas je bilo, punc? Dva, štiri dekleta. Reševale ste pa? Mislim, da so bili še štiri fanti pa zraven. Koliko ponesrečencev? Štiri, s tem, da če štejemo še smrtni slučaj. Ne, Petri, to. Ja. Je blago, ne. Ko je? Ja za vse note. Vr! Na desno, poravnaj se. Mid, no. No, pa. 52 gasilcev. Poroča gasilski časnik prve stopne poveljnik Pogadašmajre Sap Martin Hrivar. Lepo zdrav tule v Ganičah na vaji, ki je bila pripravljena v organizaciji PGD Šmajre SAP. Čestitke za izvedeno vajo in seveda pohvale organizatorju. Posebna zahvala pa gre za to, ker je povabil na to vajo kar dva osrednja društva iz dveh sosednjih občin, tako da smo tukaj na obmejnem območju opravljali vajo skupaj z dve občine, in sicer PGD Grosuplje kot osrednje društvo Grosuplja in PGD Škofljica kot osrednje društvo občine Škofljica. Vaja je bila, lahko bi rekel, klasična vaja na objekt v požaru, oziroma v tem primeru dveh objektov, z notranjimi in zunanjimi napadi in seveda reševanjem oseb. Dodam pa je bil en element, ki ga v zadnjem času mogoče kar malce opuščamo. Pozabljamo, seveda ga pa ne smemo nikoli pozabiti popolnoma. Za Gajniče je ta element izredno pomemben, to je črpanje vode iz odprtega vira, iz potoka. V Gajničah je samo en hidrant in ta hidrant ima pretok, kot bi šel nekdo en, pač, a ne že prav star ljulak. Zaradi tega je, tudi zaradi ceste, taka kot je, strma, ovinkasta, oska, je najhitreje in najbolj zanesljiv vir, ta odprti vir. In v tem primeru se je črpala voda iz potoka, delala se je veriga s tremi motornimi brizgalnjami, s tem, da se je obnavljalo še znanje strojnikov na tem tečaja, z tega tečaja, ko se dela bypass, tako da če bi v primeru prišlo do okvare kakšne črpalke, lahko nemoteno naprej deluje. Voda je prišla izredno hitro, ali smo bili pa mi tule pri reševanju oseb toliko zaverovanje, da mi je čas tako hitro tekel, ker kar naenkrat je odzad zaropotal, ko je voda že dodirala na vrh. Tako da ta del vaje je definitivno uspel. Danes ni namen, da bi iskali napake, ker vaje so konc koncu zato, da se napake identificirajo in se odpravljajo in da bomo seveda na intervencijah čim bolj uspešno delovali. Še enkrat, v mojem imenu in v imenu poveljstva Gasilske zveze Grosuplje se vam zahvaljujem za udeležbo in čestitke. Bi pa seveda izzval župana, konc koncev smo v njegovi službi, ne nas on oceni, kako nas vidi in če nas bo tudi v bodoče podpiral, tako da beseda je tvoja.
Hvala lepa. Spoštovane gasilke, gasilci vseh treh društev, sosedi, Škofljica, Šmarje, Sab, domači, grosuple, domači. Res ste bili hitri, odzivni. Res se vam v svojem imenu, tudi v imenu občine Grosuplje, zahvaljujem za vsako posredovanje, za vso to požrtvovalnost, ki jo upravljate. Varnost je res postala vrednota in vedno bolj se zavedamo, če pogledamo okoli sebe, ne, kaj, na kaj vse morate biti vi pripravljeni, ne, ko nas doleti kakšna huda ura. In te vaje so, imajo ta namen, ne, da malo sprobate svoje sposobnosti. No pa, če sem že izvan, po najboljših močeh se bomo trudili, da je gasilstvo, ne, tukaj cenjeno, da ima svoja sredstva in kar je pa meni všeč, vidim, da to presega meje. Ko je treba preskočiti na pomoč, je sosed s sosedom povezan in taka povezanost in enotnost, jaz mislim, da je to zelo pomembno. Hvala lepa in zdaj vem, če bo zakorel okoli naše hiše, pa okoli tukaj nas ni treba biti strah, pa kjerkoli se kaj zgodi. Hvala lepa vam še enkrat. No, sicer, kadar govori župan, takrat ponavadi jaz nimam potem več kaj pametnega povedati, ker župan dejansko že pove vse. Jaz sem vas bolj občudoval kot organizirano ekipo, kot fante, kot dekleta. Dejansko je tukaj kar taka vojaška disciplina, ki jo mogoče zdaj v Sloveniji že kar malo pogrešamo. Tako da vas je tudi lepo gledati, ko ste takole postrojeni, pa ko okrog vas hodijo fotografke in da se tudi potem, da se vidi, da ste zdravi fantje, možje, da se tudi okrog obračate. Lepo še naprej sodelujte pri takih zadevah in... Fotografke bomo pa ukinili. In kot je rekel že župan, vedno smo pripravljeni na sodelovanje, seveda po svojih močeh. Lahko nekaj? Ja. Zelo težko govoriti, kada župan govori pa za njim, ne? Eno pa poznam, ki pa je stežal. Barbara, mogoče už ti kaj povedal. To pa sam domačem okolju. Jaz sem vam zahvalil, ta bližnjim, se pravi poveljnik Grosuplja, Jošku, pa Pavletu, pa Francetu. Po vsem skupaj, ki ste se oglasili. Zdaj ste pa v Šmarje vabljeni na tekoča analiza. Okay. Vse jasno. Mirno! Prosto! Če bi kaj bi počel, nam gre pomagati, se bi dol zvijeti. Vi pri županu me opravi. Bom povedal. Res, da smo bili skupaj.